Mestni občini Ljubljana smo se odločili, da prenovimo osrednjo ljubljansko tržnico, zgradimo podzemno garažo in uredimo prostor, ki bo prijaznejši tako za obiskovalke in obiskovalce, kot za prodajalke in prodajalce. Za prenovo kongresnega trga in revitalizacijo arheoloških parkov smo prejeli prestižno mednarodno arhitekturno nagrado Gubbio. Trg je po obnovi in izgradnji podzemne garaže ponovno postal osrednji prireditveni prostor za mnoge kulturne in športne dogodke. Na njem s ponosom gostimo tudi tuje državnike. Podoben pomen ima za prihodnost ljubljanske tržnice njena prenova. Obnova je namenjena izboljšanju pogojev življenja in dela ter večji kakovosti urbanega prostora ob Zmajskem mostu in Plečnikovih tržnicah, ob hkratnem ohranjanju kulturne dediščine ter vsega, kar ena najimenitnejših ljubljanskih lokacij ponuja. Kaj vse bo torej novega? Selitev tekstilnega dela trga v sedanjo pokrito tržnico bo omogočila, da bo ljubljanska tržnica pridobila dodaten prostor ter postala še bolj zelena. V pritličju Marove hiše bo prostor pokrite tržnice, v zgornjih nadstropjih pa prostori mestne uprave. Območje osrednje tržnice bo s parkirno hišo omogočilo prodajalcem boljše pogoje delovanja. Obiskovalcem lažji dostop do tržnice, stanovalcem območja za pešce pa parkirna mesta. Hkrati se bo zmanjšala obremenitev okolja, saj bodo izpušni plini speljani skozi streho novega prizidka. Ljubljana tako sledi trendom zelenih evropskih mest, ki na ta način zagotavljajo parkirišča ob robovih območij brez prometa. Poleg tega bo obstoječi prostor za zbiranje in obdelavo smeti nadomeščen s sodobno zbiralnico smeti v kleti. Med gradnjo bo tržnica z nekaterimi prilagoditvami delovala nemoteno. Tržnica tekstila bo na Petkovškovem nabrežju, sadike na Mesarskem mostu, zelenjava in sadje na Pogačarjevem trgu in po potrebi na Ciril-Metodovem ter Krekovem trgu in Stritarjevi ulici. Del tržnice v Plečnikovih arkadah pa bo deloval nemoteno, saj bo od gradbišča dovolj oddaljen. Območje Vodnikovega trga in Ciril-Metodovega trga bo do Kopitarjeve ceste zaprto za promet. Območje Krekovega trga, ki je sedaj namenjeno parkiranju, pa bo postalo živahen prostor s pestro ponudbo za otroke. Dokončani projekt bo zagotovil ureditev mirujočega prometa in logistike za potrebe prodajalcev na tržnici ter nove prostore v prenovljeni Marovi hiši. Projekt je tako namenjen vsem obiskovalcem mesta ter vam, Ljubljančankam in Ljubljančanom.